Sva Anja in Jonas in sva dijaka Srednje medijske in grafične šole v Ljubljani in poslušate SMGŠ podcast. V današnji oddaji se bomo pogovarjali o šolanju po srednji šoli in z nami v studiju so Ema, Filip, Matic. Večina dijakov naše šole je točno vedela, zakaj so izbrali to srednjo šolo. Ampak ko pride do odločitve za študij, noben ne ve točno, katero možnost izbrati. Zato smo danes poklicali te študente, da nam povejo. No, pa bomo začeli z... Ali ste imeli kakšne težave pri izbiri študija oziroma fakultete? Ja, so bile določene težave, predvsem zaradi tega, ker jaz osebno se nisem do časa pozanimal, kateri faksi bi mi ustrezal. Jaz sem imel nek sanski faks, ampak pustimo zdaj to. Ampak sem imel pa tudi neko željo razvijati to znanje, ki sem ga pridobil na medijski. In sem zato v bistvu probal poiskati nek podoben faks temu, ampak ker nisem šel na informativne dneve, sem zamudil v bistvu vsa bistva vseh teh faksov. Tako da jaz bi vsem predlagal, da se naj udeležijo informativnih dnevov in da naj pregledajo čim več vsebine za šolo, zato ker to na koncu v bistvu lahko zelo, zelo zamer fakulteto, ki jo obiskuješ. Tako, Matic je rekel za informativne dneve, no, pri mene je bila pa taka, da sploh nisem vedel do tistega trenutka, do kjer ga smo se rabili upisati, jaz nisem vedel, na kjer faks bom šel, vedel sem, da bom šel na faks, zato da lahko malo izkoriščil te bonitete, ki jih dobimo študenti, se pravi študentski boni, ki se ful prešpara, by the way, in je bila v igri informacijska varnost ali pa aplikativna fizika in če bi me takrat v četrtem letniku vprašala, bi hodil, je bil odgovor ne, ampak pa sem se upisal na informacijsko varnost, na fakulteti za varnostne vede namreč in je ratel zanimiv in zdaj ne hodim redno, hodim, ka pač se mi tako zgušta, nekako bi rekel, ampak je ena zadeva, v kateri se mogoče vidim, če pač mi bo firma, ki jo zdaj gradim, propadla. No ja, jaz nisem imela nobenih težav, jaz sem že načitko četrtega letnika videla, da pač je NTF moja izbira, ampak še vedno sem si pustila opcijo odprte, no. Ampak pol, ko si konc, takrat, ko imaš čas za opisati, je pač še vedno uno, kaj če bi še nekam drgam, kaj če bi še malo pogledal. Zamudila sem isto informativne dneve, tako da to res pejte pogledat. Ampak ja, pol NTF je to bilo. Super. Pač, kje zdaj študirate, no? Ja, fakulteta za medije, to sem prej pozabil omeniti. To je na Leskoškovi, zraven BTC-ja v bistvu. Ne vem, no, jaz, ko sem gledal ta faks, kot sem rekel, nisem gledal informativnih dni, na koncu sem najdel to spletno stran 3 dni pred drugim upisom in sem si rekel, oh, wow, to se sliši ful super, a ne. No ja, zdaj me ful žal. V glavnem, kot sem rekel, ja, znanja, ki sem ga tle pridobil, mi tam ful pomaga. Jaz tam sem uspredaj pred vsemi, zato ker večina ljudi ni hodil na medijsko, a ne, in lahko rečem, da me je medijsko zelo dobro pripravila za naprej. Ampak, kot sem prej omenil, mogoče bi bilo boljše, če se ljudje najprej na informativne dni prijavijo in pogledajo tam še več izbire, predvsem kakšen IM ali pa NTF, pa fakulteta za dizajn je tudi baje v redu, če vas zanima ta smer. Ne. Iz tega odgovora naprej, a mislite, da vam je praksa tukaj na medijski, ki je pomagala zdaj pri vaših študijih ali pa če je bilo brez veze? Pa jaz mislim, da je. Mislim, to, kar imamo, ne vem, tipografijo ali pa nekaj. To, kar delaš na vajah oziroma na praksi, pač to ti res ful pomaga. V bistvu ful dobiš neka dodatnega znanja, kot kar, če bi sam teorijo poslušal, ti veš, ne vem, kaj so serifi, bla, bla, bla. Ampak pri praksi pa to v bistvu dejansko uporabljaš, pa delaš izdelke. In tudi na faksu pač, zdaj, ker ne vem, moraš kaj oblikovati ali pa napisati kakšno pismo ali pa karkoli za delodajalca, pač to veš, nekaj zadi ti to ostane, a ne? Tako da to pač meni ful pomaga, no. Mislim, na faksu ful pišeš vsaj, jaz imam tako čutek, seminarskih nalog. In mi smo jih na medijski ful napisali. Med tem, ki druge gimnazije sploh jih niso pisali, ali pa kakšne srednje šole sploh ne vejo, kako se to še piše. Še zdaj na faksu, ki so, ne vejo, kako se to napiše. Je pa res, da so nas na medijski vsa ta 4 leta, če odštemo je zdaj korono, kar dobro gnali. Pač res, da si imel skozi neke projekte, to je pa pač tista razlika med faksom pa med srednjo šolo, da pač na faksu si sam tako, pač si s tem v predavalnici 4 ure in sam tako gledaš v strop in si tako, ok, kdaj grem tam. Ok, a ste mogli opraviti 5. predmet in ja,
če ja, kjer peti predmet, pa koliko težko je bilo v bistvu. Uh-huh. Ja, a vi ste opravljali peti predmet? Ne, jaz ga nisem. Ne. No, pa sem ga v bistvu v tem primeru sam jaz. Jaz sem delal ja, peti predmet z umetnostne zgodovine, ker sem prej omenil unsanski faks, to je bila tale akademija za gledališče, radio, film in televizijo, ne? Dramski igralec smer. In za to smer sem v bistvu rabil narediti še peti predmet, da se moja poklicna matura lahko upošteva. To je bilo tako, da jaz sem s tem predmetom ful odlašal. Zlog bi ga upravil že v prvem roku, ampak sem rekel, da se bom raj posvetil za zadeve, ki jih imamo tukaj na medijski, ker na vse zadnje je tudi dost snovi tukaj bilo potrebne za to, da si prestal maturo. Ne. In jaz sem se pol prijavil na jesenski rok, valjda sem čez poletje spet odlašval, ne. Pa sem pa 3 dni pred maturo se začel malo učiti, ampak učiti tako, da sem v bistvu dojel, da je najlažje, da grem sam čez te stare mature, da dojamem tipe vprašanj, ki bojo na maturi, da se pripravim na specifične vrste odgovarjanja. In v bistvu mi je to dosti pomagalo, da sem pol lahko z onimi 50% zdelal ta peti predmet. No. Mi je pa žal, da se nisem malo bolj poglobil v to, ker je na vse zadnje tudi zelo zanimiv. No. Kam bi pa vi svetovali našim dijakom, da bi šli? No? Recimo, če bi zdaj dobila enega medica pred sabo, pa vas bi on spraševal, kam na jaz grem? Kaj bi mu rekel? Ja, kot prvo moraš sam ga sebe poslušati. To je v resnici zelo težko, ker pač ful okolje pa družbe vplivajo na to, kam se boš ti v resnici opisal in starši doma. Starši doma pač res to ne poslušati, pač to rečeš sam sebi v glavi. Ne, jaz delam to zaradi sebe, ne zaradi drugih. In pač, če ti ne paši na faks, ne greš na faks, ampak če pač že greš na faks, se pač odlučaš to, kar je te pošeč. Pač, če te res zanima, pa si res spremljal pa vse to, ne mi bi rekla kakšen IA, NTF, FAM, čeprav zdaj očitno smo gotovili, da pač ni najboljša izbira, ampak kakšen dizajn, tako no, ne vem. Ja, no, da ne bom sam slabih stvari govoril o FAMu, sej, kakšna stvar je v redu, naprimer fotografija je zelo, zelo v redu. Imamo enega fajnega perfoksa, ki nam razloži vse tako kot je. No. Mislim, jaz sem imel mogoče lih mičken težave s fotografijo tukaj na tej šoli, vsaj z razumevanjem vseh nastavitev. To mi je bilo pa zdaj takole jasno. No. To je bilo edina stvar, za kar bi res priporočal mogoče FAM. Ampak ob enem se mi zdi, da ima mogoče tudi kakšna druga šola to tudi v redu pošlihtam. Tako da imejte FAM, če ste v medijih kot zadnjo izbiro, če vam nič drugega ne rata, tako bom rekel. No ja, po vašem osebnem subjektivnem mnenju, no, mislite, da nam profesori dajo dosti možnosti, da nas v bistvu izobražijo po teh naših možnosti za fakultete oziroma po srednjih šolah, a dobimo mi dosti informacij? Mislim, da ja. Mislim, sam kakor sem jaz zdaj, ko hodim na faks, ko poslušam spet, ne vem, te strokovne predmete. Paš meni se zdi, kot da sem spet na medijski pa poslušal, ne vem, en strokovni predmet, ampak pač čist malo dodajo na faksu, no. Drugač pa je pretty much to, kar smo se pač mi na medijski učili, to je tako na faksu. Pri meni je programiranje na another level, to je nerealno. 13 programov v 4 urah. Ja, meni se zdi, da če ste na medijski pri pouku dosti sodelovali pa poslušali, ali pa samo odnesel nekaj, bo to na faksu zelo, zelo, zelo pripomoglo. Jaz osebno se počutam, da nam niso dosti razložili, kje možnosti imamo za naprej iti, za kje fakse, pa kaj so možnosti, a se vam zdi, da vam so, pa če ne, kako mislite, da bi lahko mi izboljšali v bistvu to, kako bi lahko profesori nam to razlagali, ker jaz res mislim, da nam ne, in mi je ful žalostno. Mislim, nikjer ti ne bo noben povedal, ja, ti greš to lahko delati, zato ker pač je sam umetil, sam pri te po glavi. Če pač se boš ti odločila oziroma odločil, da boš ti delal kot freelancer, lahko delaš kar kola, ne. Ne rabiš iti na faks v tem smislu, no. Tako da tle v resnici ne, ni noben nič narobe naredil, da ti pač to ni razložil, sam pač, sam se moraš pozanimati. Oziroma to, ker itak, če nekaj ful obožuješ, se boš itak sam pozanimil in te bo itak pritegnil tebe samega, ne pač, ne boš abo noben, da ti to razloži. Za tiste, ki pa pač ne vejo še kam, pa je gest, kot ste rekla, oba dva informativni dnevi. Ja, ne, mislim, da pač ni job profesorjev, da ti povejo. Ja, ne vem, pač ja, sej lahko menijo na TF, ja, take smeri, ne. Ampak pač, kako je Filip rekel, če te to zanima, se boš pozanimal. Pač boš šel na informativne dneve,
boš malo pogledal, malo prašal koga starejšega. Drugač pa tudi se mi zdi, da če si res v dvomu, če res ne veš kaj, so na medijski tudi zelo v redu profesori in če boš stopil do njega pa ga prašal mogoče za neko mnenje, se mi zdi, da tudi tam se zna najdeti kakšen odgovor. Ja, ali pa svetovalna, oziroma pač. Je pa res, da nekaj, da pač, če greš na en faks, ne pomeni, da boš to res delal, ne? Ja. Cijel življenje, zato 80% v Sloveniji ljudi, ki so naredili ta faks, ne dela pol tega, tako da... Samo pojem. Kaj vam je bilo pa glede medijske tako najbolj všeč? Konstantno delo. Ja. Res, družba. Res, pa družba, ja. Pa v bistvu tudi, kako se lahko s profesori res povežeš, da ti oni tudi razložijo, če kaj ne razumeš, dodatne, pa da res vlagajo svoj čas in trud v to, da boš ti res razumel, da boš najboljš uspel pač naprej v faksu pa tako. Nasploh, cela klima je dobra. To pač treba povedati in po mojem vsi trije, če bi se še enkrat mogli v srednjo šolo opisati, bi se absolutno na medijsko spet. Definitivno. Ja. Da tudi, če priješ čist sam na medijsko. Najboljš. Ja, najboljš, se strinjam. To, kaj enih v redu ljudi tle spoznaš, se mi zdi, vsaj jaz sem jih, meni so bila to moja najljubša leta življenja, res sploh se ne hecam. Takoj bi šel nazaj, če bi lahko zdajle. Direkt s vama sem takoj. Mislim, je pa res, da pač, kaj si tle na medijski, je to tako, o, shit, zakaj to delamo, joj, groza. Pa pa ugotoviš, pa se pogovarjaš z drugimi, ki so na drugih srednjih šolah, pa ugotoviš tako, ah, no, sej, v resnici je pri nas zelo, zelo dobro, no. Tako da, ja. Ja, pa kaj si enkrat iz tega, ko greš ven iz medijske, vedno razmišljaš, koliko je bilo to dobro, da bi res prišel nazaj, da koliko let delaš, pa koliko se kaj naučiš. Pa da pač res delaš, ne samo, ne vem, ja, gledaš še luft. Tako da, res je fajno. Ok, gremo zdaj malo bolj tako na vaše osebne teme. Kako kaj zgleda vaš dan na faksu? Pač tako, kaj kaj delate? Koliko cajta imate vi predavanja? Tako? Ja, jaz ne vem, sem že omenil to, ampak jaz sem na FAMU pisan kot redno, ne. In mi imamo pouk popovdne, kar je zelo zanimiv. In ga imam v bistvu od, ne vem, povprečno od 3 ali 4 do 9, 10, nekaj takega. Tako da do pol dneve imam načeloma proste in se pol probavam angažirati v določene študentske jobe ali pa mogoče karkoli, no, neke dodatne hobije, mogoče malo freelancer sprobavati, kot je omenil tukaj kolega. Ja, popoldne pa pač faks, zvečer delati za faks, zjutraj spet ostati. Ja, pri meni je pa tako, da imam vsak teden drugačen urnik in nimam nobene rutine, si ne more človek ustvariti, tako da, ja, so kakšne, da začnem sred dneva, pa sem pol do 7 v šoli, 8, mislim na faksu, ali pa od 8 pa do recimo 10. Je pa ena zanimivost na faksu, da ure niso 45 minut, ampak so več, 1 ura 60 minut je eno predavanje. In pač pol je v kosu recimo 4 ure, se pravi od 8 pa do pač 12, a ne. In vmes samo ena 10-minutna pauza in pol vse tisto presediš tam na stolu v predavalnici in ja. Kako pa zgleda dan, ja. Odvisen, vsak dan je drugačen. Če imam cajt, grem zjutri v studio kaj delati, na faks, pa spet nazaj v studio delati do 1:10, pa domov. No, je pač, če sem na TFO-ju na izrednem, a ne? In je v bistvu tako, da imamo fakt sam popovdne in to kaj od 3:30 do 7:30 oziroma od 4 do 8, ker pač na izrednem je fora, da mislim, je fajn, da zraven še delaš, a ne? Se pravi, dopovdne delaš, pa popovdne greš na faks. Tako da ja, imamo pač 4 ure v kosu, vmes se kakšne pauze najdejo, redko, ampak so. Ampak je pa, ne vem, pač dopovdne si doma, greš na šiht, pač karkol, popovdne pa greš na prvo faks in greš domov, ko je tema. No, mogoče to, kar sem še prej pozabil vprašati, no. Kaj bi pa na medijski, če bi lahko spremenil, da vam pač ni bilo všeč, da vam res ni sedel? Uf. Ja, mislim, to je zdaj tako,
kaj bi spremenili. Če bi pač nekaj spremenili, bi pač odvrnili nekoga drugega, ker en mu to všeč, en mu to ne leži, en pa to leži. In to je absolutno po mojem delu v skupinah, po mojem pa, da bi delali za zunanje, za zunanje naročnike, zlasti tretji, četrti letnik, to bi bilo zelo zanimivo. Da je pač v skupinah, pa da bi bil pač profesor, mentor in bi vodil skozi celotno to izdelavo izdelka in da pač bi bilo realno pol nekaj tisto objavljen. To je bilo kar zanimivo, ne? Ja, kad sem jaz prej omenil, da je ful fajn, če priješ na medijsko tako sam, brez da kogarkoli poznaš, ne? Sej, lahko je fajn, ampak poznam pa tudi ljudi, ki jim ni bilo fajn, ne? In se mi zdi, da manjkajo neki te spoznavni tabori tukaj na medijski. In določene ekskurzije mogoče malo dlje kot izven Ljubljane, pa mogoče športni dnevi, ki niso sam pohod okoli Rožnika. Ne vem, se mi zdi, se mora malo delati na tem, da se dijake angažira v zunanje neke aktivnosti po celi Sloveniji, ne samo po Ljubljani. Ne. Ja, se mora malo delati na tem, dijaku mogoče še malo dodati neke zabave, vsaj na začetku, no, vsaj na začetku. Se pol se navadeš, pa padeš v to. Ja, ne vem, veš nek ekskurzije, to se sliši dobro, yeah. Pa kaj smo mi zaradi korone, nač nismo imeli, ja. Ampak, ja, ne vem, drugače pa ne vem točno, kaj bi spremnila, mogoče več prakce. Ker v bistvu imamo samo 14 dni, ne? Ja. Vse skrat 4 tedne, to je to v 2 letih. Zelo malo. Kar ni nač. Glih tuk, da priješ. Glih tuk, da na pamet veš tisto pot, do ki moraš iti in pomeneš. Ja, pa vse pozabiš, ja. V bistvu že greš nazaj. Pa nek spoznaš vse, pa greš. Ne. Če bi lahko, pač, če bi bil en tretji letnik pred vami, pa bi vas vprašal, kaj so vaši nasveti, pač kaj bi mu rekel, kaj bi mu dal. Odvisno, kaj so njegove želje, ne? Zdaj, če ima on v glavi neko višjo šolo, fakulteto, ki zahteva ta peti predmet, bi jaz kar predlagal, da gre delati ne s peti predmetom, ampak gimnazijsko maturo, zato ker Bog ve, kaj se bo še zgodil, ne. Je pa tudi res, da bi mu predlagal, da naj čim več odnese od pouka, kakor lahko zdaj. Da naj sedi in posluša, si zapisuje, si malo ponavlja tudi v svojih praksah, ki jih doma izvaja. Ne vem, če se kdo ukvarja tudi sam doma z editingom ali fotografijo, čemarkoli. Da pol to malo iz šole dejansko tudi nase prenese. Da ni sam tle zdaj sedi, ker pač je šola, ampak da aktivno posluša, sodeluje. No. Moje, jaz bi rekel sam tako, sam ne sekiri se. Pač življenje je polno enih priložnosti, pač res, pa ne boš vedel, kje se boš znajdel, res ne, pač nobe ne ve. Ja, v bistvu pač ne se sekirati, čist, ne si lih na izi vzeti, vse moš delati, ampak boš videl, kaj te bo potegnalo, še da imaš čas, da se odločaš, da spoznaš, kaj te vleče, no, ali ti je film, televizija, zvok, tipografija. Imaš ful nekih možnosti, no. Ok. No, mogoče še to vprašanje, no. Kateri profesori so vam najbolj ostali v srcu, no, da ste jih imeli najrajši na naši šoli? Ja, gospa Osterman je bila meni osebno najboljši primer profesorja, ki bi ga želel imeti. Bila je tudi moja razredničarka 3 leta in tista 3 leta so bila res zabavna in obenem tudi stroga, zna biti stroga, kar je fajn, kar more biti profesor tudi, ne. Obenem pa tudi, meni je bil Jambrek zelo všeč, zato ker me film zelo zanima in pač se mi zdi, da je on človek, ki film pozna res dober in če te film zanima, je pri njegovih predavanjih zelo fajn biti. Pa tudi profesor Babič je imel nek tak efekt name, ne vem, ta njegov pristop k poučevanju mi je zelo zanimivno. Mislim, se vsak profesor na tej šoli je v redu. No. So izjeme, ampak zdaj tako, da bi meni osebno so bili vsi super, s katerimi sem jaz delal, res vsi, s katerimi smo pač lahko te ideje realizirali. Ampak vidiš, da je nek odnos normalen, da ni neke hude avtoritete pa vzvišenosti, no to se mi zdi, da pač je tle na tej šoli zelo prisotno, ta človeškost, to je pač meni. Ja ne vem, pač vsi profesori so ful fajn. ne vem, naprej bi, ne vem,
z vsemi se lahko, z vsemi profesori se res lahko dobro pokonektaš. Tudi, če bo kaj narobe, lahko priješ takoj do njih, vprašaš, ti bojo znali pomagati. Tudi, ne vem, kako se je ta podcast pa začel. Filip je dobil idejo, predstavila so to profesorci, dvema. Oni so to ful dobro sprejeli, sta v bistvu pač to spodbujali, da se to res naredi. Tako da, pač, še enkrat profesorce Osterman in profesorce Zaletil. Top. Tako da, ja. No ja, hvala, da ste bili tukaj na naši oddaji. A to je to. A to je to. A bi rad še kaj povedal. Mislim, če imaš še kaj zapovedati, povej. A niste imeli še prej neke vprašanje za faks, ko kličemo, kaj nas vune, kaj nas učijo predavati? Ja, profesori, kako rečeš profesorju? A sam profesor ali... Ja, po imenih ali pa gospod doktor. Gospod doktor, a ti imaš doktorje za profesorje? Ja, vsi, ki učijo na faksu, so doktori. A res? Razen na famu. Pa na natrpoju očitno. Ali na TV-ju tudi za? Ja, to so tam tudi dva falsa. Ne, ampak načelno bi mogel biti vsake oči na teh, to so one, ki so strokovne, šole imajo drugače, ampak te, ki so pa tako bolj splošne, pa družboslovne imajo pa tako, da morajo imeti doktore. Ja, doktorat, so, ja. Doktorat, vsi imajo doktorat in jih kličeš, pač po imenu jih kličemo vse in oni nas po imenu, pa pač kar je, mi gre na živce, da jih vikaš ali pa karkoli drugega, ampak jih drugače kličeš, gospod doktor. No, jaz niti ne vem priimkov svojih profesorov, tako da. Pač. Ja, a je tako bolj načil tako pol na faksu, ali so tudi ful strogi? To je odvisno od hišnega reda, kakšno ima faks hišni red. Ker recimo na mojem faksu prideš, kadar se ti sprne, pa greš, kadar se ti res spet sprne. In, a si ali nisi, noben ga ne zanima, ene vaje sploh niso obvezne, predavanja niso obvezna, pol imaš pa vaje, ki so obvezne. In pač 80% moraš biti prisoten, če pač nisi, ne moraš ne spiti. Ja. Ja, ne vem, nam vzimajo telefone, mi dajo v škatle. A res? Čist za res. Zato pa se velikrat vprašam, kam sem jaz prišel. Se kaj pa vidva razmišljata za faks? Bon oblikovanje, ne vem, na TV ali pa fakulteta za dizajn, tako mogoče, če pridem gor, ne. Ja, jaz, če sem popolnoma odkrit, še kar nimam pojma, no. Pa bi lahko tudi rekel, da me je malo strah prihodnosti. Ampak, ja, sej, po moje bom nekaj najdel, no. Kaj me bo zanimalo. Ja, cajta je itak še ful. No, ful. Nekega še je, no. No ja, hvala, da ste bili tle. No, ful se bo fajn z vami pogovarjati. Upam, da ste se naši poslušalci kje naučili. Tako da, ja. Hvala za povabilo. Ja, hvala lepa.